Parada smeha in zabave. Točno to, kar rabimo. Točno to, kar rabimo. Sem povedal, da smo mi nekam prišli, sam smo bolj ga ne omegli. Lahko je pa, če vam kaj pomaga podatek, da smo nek v Avstriji, vsaj papirje smo mogli boje pokazati. Nek kle smo. Eno situacijo imamo. Mi smo zdaj tukaj gor v dvorano prišli in vidim letak. Na letaku si za danes večer. Sam ti verjetno nič ne veš, da danes špilaš z nami. Ja. Güssing, 4 ure stran. Daj pogledaj na navigacijo, če se ti zdi, da bi nam danes sem večer rešil. Ok. Lej, važi, javi. Ede, gospod, meglo mi je, kaj pa... Če pa kakšen rado, pa vemo, kjer bomo račun postavi. Ok. Ja, tako. Važi, no, srečno pot. Živjo. Je na poti. Božičan program. Danes ga pa bistvu mečkam prilagajamo, ker še ne vemo točen, do zdaj bo špilov. Sej, mogoče veste v odzadju zaplet, da smo iz letaka zvedeli, da je oče Gregor dan zraven, ki zelo v bistvu že rešuje situacijo in se prebija čez avstrijske kolone. Tako da ja, zelo majhen krat samo pa razmišljamo, povračamo. Sašo in Vitko jedel. Tako. Luigi Bordeli. Luigi Bordeli. Ok, pa imam pa še dva. Pa imaš pa še... Noir tak. Nismo morali. Da, Noir tak. Ja. Pa ni prebliznih ten, pa... Pa še lepi malo četov, pa je. A damo kismik dog, pa pojedemo hljeli kismik dog, da je pojel se v redu. Pa pa da kismik dog še. Ja. Thank you.
Zdaj ga bom napisal po Schengen. V glavnem tisti, ki nas zdaj spremljate, jaz sem prej napisal na roke nov program. In sem imel leč bil. Sem dosti formiral. Enega, ki so bili vsi, ja. Čakaj, poslušaj zgodbo. Jaz sem enega napisal, ga v bistvu... Jaz ti sedi tam. Ta je bil ta prav. Ta je bil ta prav, ja. Ta je bil ta prav. Bo še lep napisan. Zdaj, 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 prišel. Fantje. Gosta so meni. Ja, dobro, reči. Zdaj zamuda. A bi iznabla, če boš nocoj sama doma. Gremo s prijatelji, da povimo si nikaj posem moških stvari. Ja, dragi prijatelji, upam, da ste iz posnetka razpoznali, da je bil koncert res prav luštan, da je dobro uspel. In zdaj se v bistvu že pripravljamo za spanje. Jaz se nahajam v hotelskem baru in kar je ostalo, v bistvu je prazen bar po teli piškoti. Enega si prvoščam, pa mogoče še ven kakšenega želimo, lahko noč, pa se vidimo hmalj. Tako le deraš, kaj te baba doma po postel meč. Pa ta ni normalno.